Največja prireditev, ki jo imamo tukaj na tem prostoru, je v soboto prihod dedka Mraza. To se pravi, Zvezo prijateljev mladine smo našli en kontakt, da ko prihaja po peti dedek Mraz, bomo dali tukaj otrokom 2 uri prej, seveda skupina, ki lahko prenesemo pod določenimi pogoji, drsanje brezplačno, pa potem bojo lahko tudi kočali brez, reko, z drsanjem.